Zdravo, pokeraši, mi dva sva Pero in Dani. Ja, in imava nekaj za vas, ampak sem še prej pa tole, samo ja. Samo me. Kaj? Zdaj meno kar. Kaj boš zdaj? A kjero kol, a? Kjero kol. A zdal Joker, evo? Stran gledam. Opala, Srčo kral. Pa ti si kral! Ne, ne, da. Ampak, blizu, v bistvu dobra istočnica zaradi tega, ker če ste slučajno pokeraši in seveda ste, ne, potem obladate tudi trike s kartami in z, ali z žetoni. Žetoni. Ja, in če to znate in ste zraven sposobni to svoje početje, to svoje početje še posnet, potem ste v igri za krasne nagrade. V naslednjih sekundah. Ja, torej, dva najboljša, ki bo ta prikazala najboljše trike žetoni, dva najboljša, ki bo ta prikazala najboljše trike s kartami in jih poslala na Poker News in jih bo tam ljudje ocenjevali, klikali, tista dva z največ kliki in tista dva, ki jih bo strokovna komisija ocenila za najboljše, torej štirje, dobite vstopnico za ekskluzivni online, torej spletni turnir z nagradnim skladom 500 evrov, dolarjev evrov. Evro. Tudi mi bomo tam igrali, nek bounty bo na eno glavo, v glavnem noro. Samo naj bo težko premagati. Vsi tisti, ki pa boste sploh posneli filmčke in jih poslali, pa lahko sodelujete v super turnirju za praktične Poker Stars nagrade. To je to, mislim, da več informacij na Poker News. Vse dobite na Poker News, če slučajno niste česa zdaj razumeli. Samo na stran Poker News. Letale trikno. Posnet tole in zmaga. Letale trikno. Ajde, čau. Letale.